Začeli, torej besedo predajam gospodu Gutmanu. Lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Leto je ponovno naokoli in pred vami je seveda nov neposredni poziv za sofinanciranje nakupa knjižničnega gradiva strani Ministrstva za kulturo. Če dovolite, bi v bistvu na začetku se sprehodili oziroma pregledali dokumentacijo, ki je pač bila vam razposlana. Torej, da vam pač nekoliko vsebinsko gremo skozi, kar bi vam bilo lahko pomoč potem pri pripravi vloge za ministrstvo, ki jo morate oddati do 10. novembra. Torej, dokumentacijo tega neposrednega poziva sestavlja seveda samo besedilo neposrednega poziva. Potem imamo Wordov obrazec, Excelov obrazec in pa seveda izjavi, ki jo morate priložiti, tako izjave občin o sofinanciranju nakupa knjižničnega gradiva v prihodnjem letu in pa izjave knjižnice o predvsem odgovornosti, ki jo pač knjižnica prevzema v zvezi z vsebinskim, torej vsebinske odgovornosti, ki jo pač knjižnica prevzema z sofinanciranjem nakupa knjižničnega gradiva z državnimi sredstvi. Skratka, samo besedilo neposrednega poziva temelji na tem, da ključni poudarek je, da seveda država sofinancira izključno kakovostno knjižnično gradivo, torej knjižnično gradivo, kar pomeni knjige, ne knjižno gradivo, skratka elektronsko gradivo, zvočno gradivo, skratka različne vrste gradiva, pri čemer v bistvu v izhodišču izhajamo pravzaprav iz zakona o knjižničarstvu, ki nekako v osnovi določa, kaj je knjižnično gradivo in pa tudi vsebino delovanja splošnih knjižnic. Poglejte si 2., 3. in 16. člen zakona o knjižničarstvu, tam je pravzaprav izhodišče vsebinskega načrtovanja nakupa knjižničnega gradiva sredstvi države. Od vseživljenjskega izobraževanja, informacijskega opisovanja, se pravi kulturne, izobraževalne in ne vem, druge potrebe uporabnikov, ki jih zaznate v okolju. Jasno je, da tako kot zdaj že nekajkrat smo ponovili, a ne, ali pa povedali, da je izhodišče vašega načrta so prepoznane splošne in posebne potrebe lokalnih prebivalcev, torej prebivalcev na vašem območju, v celotni mreži, ki jo obvladujete. In to velja letos pravzaprav za vse vrste načrtovanega knjižničnega gradiva. Tako fizičnega, kot tistega v elektronski obliki, torej za elektronske in zvočne knjige. Namreč, če ste opazili, bistvena razlika glede na predhodne pozive je ta, da ministrstvo ne določi več razmerja med torej potrebnimi sredstvi za fizično gradivo in potrebnimi sredstvi za elektronsko gradivo. Torej ni več razmerja 80-20, tako kot je bilo to do sedaj, ampak je seveda nabavna politika vseh vrst knjižničnega gradiva, vključno elektronskega in zvočnega, prepuščena vam, se pravi strokovni avtonomiji, vaše nabavne politike in prepoznanim potrebam v vašem okolju. Se pravi, ne gre več za nominalno določitev sredstev za elektronske oziroma zvočne knjige, ampak vi načrtujete okvirno 1 evro na prebivalca, kar vključuje vse vrste knjižničnega gradiva.
skladu z vašimi potrebami, bo potem seveda iz vašega obrazca razvidno, koliko česa in kam boste to razporedili. Skratka, to je, bom rekel, ena od pomembnejših vsebinskih razlik. Naj pa še opozorim, da pač smo pri zajemu števila prebivalcev tokrat določili, da zajamete prebivalce s stalnim prebivališčem. Namreč, v letošnjem letu je bilo kar nekaj, bi rekel, razprave o številu, torej upoštevanju števila prebivalcev pri izračunavanju zlasti nakupa knjižničnega gradiva in je bila zadeva problematizirana tako strani knjižnic, kot tudi strani lokalnih skupnosti. In potem se je ministrstvo naše tudi v bistvu v nekako sodelovanju in glede na priporočila ministrstva za javno upravo odločilo, da bo za ta del, ki ga pač država financira, upoštevalo število prebivalcev s stalnim prebivališčem na vašem območju, kar se navezuje pravzaprav na zakon o financiranju občin, kajti na podlagi tega zakona občine dobijo tudi povprečnino na stalnega prebivalca v svoji občini. Tako da v bistvu gremo tu nekako, smo se odločili, da poenotimo. Na spletni strani SURS-a, v bistvu v pozivu imate tudi spletni torej naslov, kamor, no, zdaj ga je Aleš tudi pokazal, v bistvu upoštevate ta naslov in tabelo 2022H1. Tako da, kaj pa ne pomeni seveda, da pa za vaše lokalne potrebe uporabljate kakšno drugo metodo. To vam torej ne preprečuje, vendar za načrtovanje državnih sredstev smo se odločili, da bomo upoštevali tabelo s stalnim prebivališčem. V primerjavi recimo zadnjima dvema neposrednjima pozivoma je vsebinska razlika tudi ta, da opuščamo nekatere vsebinske kriterije, da tako rečem, ki jih tudi pred tem ni bilo in so bili pač uvedeni v zadnjih dveh letih, pač skladno pač z izhodišči kulturne takratne politike. Tako da zdaj v bistvu ponovno poenostavljamo zadevo in pričakujemo načrtovanje zelo, zelo klasičnih skupin knjižničnega gradiva. Se pravi, knjig za leposlovje za odrasle, knjige strokovno gradivo za odrasle, knjige leposlovje za otroke in mladino, knjige poučno gradivo za otroke in gradivo, neknjižno gradivo na fizičnih nosilcih in pa seveda elektronsko knjigo in zvočnice. Skratka, dost enostavno in dost, bom rekel, značilno za torej načrtovanje knjižničnega gradiva v splošnih knjižnicah. Tako da to pogledno, se pravi, ne bomo več seveda šteli klasikov in ne vem, izvirne in ne vem kakšne literature, vendar samo v bistvu število izvodov, število naslovov po posameznih prej omenjenih skupinah knjižničnega gradiva. Mogoče še, samo da pogledam. V bistvu, kar sem zdaj povedal, ne, te glavne podarke je potem seveda tudi temu namenjena neka izjava knjižnice o zagotavljanju dostopnosti, sodelovanju ter ustreznosti podatkov
zato, da nekako dejansko odgovorna oseba se podpiše pod to, da res sledite s tem strokovnim oziroma usmeritvam Ministrstva za kulturo pri načrtovanju knjižničnega gradiva. Kar se tiče pa sofinanciranja, torej občinskega sofinanciranja, veste, tako kot vsako leto je tudi tokrat priložena izjava. Priložiti morate izjave vseh občin na vašem območju. Če ima katera od občin že sprejet proračun za leto 2023, te izjave ni potrebno jim dajati izpolnjevati, ampak skopirajte pač tisti del občinskega proračuna, iz katerega je razvidno, koliko sredstev bo občina namenila nakupu knjižničnega gradiva v letu 2023, in odgovorna oseba nekako to parafira in požigosa in je to in to zadostuje pač kot priloga vlogi. Tu bi še na nekaj opozoril, da sredstva Ministrstva za kulturo nikakor ne pogojujejo višine sredstev lokalnih skupnosti. Tu prihajam, pač dobivam neke povratne informacije, da včasih nekatere knjižnice pogojujejo, da je potrebno 50% dati, torej lokalna skupnost toliko, torej da država. Tega ni nikjer zapisano, nikjer določeno in prosim vas, da tudi nasproti občinam načrtujete realno, sploh v zaostrenih situacijah, ki pač se kaže v letu, naslednjem letu, ker kot veste, bodo tako država v celoti, kot seveda tudi lokalne skupnosti, imele težave na precej drugih osnovnih področjih delovanja, ne? Če samo omenjam energente. Seveda to ni moja pristojnost, ampak vendarle hotel sem samo opozoriti, da nikakor sredstva države ne pogojujejo višine občinskih sredstev. Morajo pa seveda zagotoviti določena sredstva občine za nakup knjižničnega gradiva, to pa je pogoj za državno sofinanciranje. Višina pa pač ne. Skratka, to sem želel povedati. Ne vem, mogoče samo še obrazca, pogledava najprej Wordov obrazec, če ni kaj dosti drugačen od prejšnjega, s tem, da smo seveda posodobili rubrike, se pravi, ni več, ne vem, ne zahtevamo več, koliko prevodov, koliko klasikov, koliko tega, koliko onega, ampak seveda, tako kot sem prej omenil, v samo izvodi in naslovi klasičnih skupin knjižničnega gradiva. Se pravi, leposlovje odrasli, leposlovje mladina, strokovno gradivo, torej knjige, govorimo o knjigah odrasli, poučno mladina, neknjižno, ukolikor boste pač načrtovali v fizični obliki, elektronsko in pa zvočno. Zdaj, neknjižno v fizični obliki je seveda pač stvar vaše domene oziroma lokalnih potreb. Tukaj pač, tudi če ne bi bilo recimo načrtovano, razumem, a ne, pač pa domnevam pa, da seveda elektronsko in pa zvočno gradivo pa nekako mora biti ukalkulirano v nakup, ker si na Ministrstvu za pač kulturo prizadevamo, da se te nove oblike dostopnosti bralnega gradiva pač pojavlja in so dostopne tudi v knjižnici. Vemo, da pač imajo določene lokalne skupnosti manj posluha za to, zato ravno z državnimi sredstvi želimo to, tam manjkamo ali pa uravnotežiti tudi to,
ta del knjižničnega gradiva. Tako kot do zdaj seveda pričakujemo tudi kratek vsebinski izvleček iz vašega letnega načrta nakupa za 23, ki mora biti do obravnave na strokovni komisiji objavljen na spletni strani. Res to preverjamo in bodite skrbni in res objavite dokument takoj, ko pač boste odposlali vlogo na ministrstvo. Izvleček pa naj bo kratek, jasen in jedrnat, kakršen je pravzaprav tudi namen in smisel vsakega izvlečka. Strokovna komisija mora namreč iz teh vaših kratkih odstavkov prepoznati vašo nabavno politiko, se pravi, kako jo, kaj načrtujete, kaj imate in v kakšno smer ste usmerjeni pri tej vaši nabavni politiki. Vsebinsta Wordov torej obrazec je v bistvu tako sestavljen iz dveh delov, ta prvi je splošen in nekako povzame celotno nabavno politiko vaše knjižnice, drugi del pa je eksplicitno vezan samo na tisti del, ki ga sofinancira Ministrstvo za kulturo, kjer pač konkretizirate, specifizirate, kaj natančno boste kupili, koliko število naslovov, izvodov oziroma uporabniških licenc za posamezno vrsto gradiva. Zaradi lažje obravnave vas tudi naprošam, da v vseh teh razpredelnicah, tabelcah, torej najprej navedete podatke za osrednjo knjižnico, potem pa po abecedi še za vaše krajevne knjižnice, ker je potem lažje tudi strukturirati v skupnih tabelah, ki jih potem pač rabimo za nadaljno obravnavo vaših vlog. Toliko bi imel v zvezi z obrazcem Wordovim, zdaj je potem še ta Excel obrazec, ki ohranja strukturo iz preteklosti. Na prvem listu imate znova poudarke iz neposrednega poziva, se pravi tisto, kar je že v neposrednem pozivu, tu vas ponovno spomnimo, na katere vrste gradiva, kaj načrtujete za torej nakup z državnimi sredstvi. Imate pač tudi neka napotila na normativne akte, strokovna priporočila, na priporočeno literaturo, skratka vse te ključne informacije, s katerimi si lahko pomagate pri načrtovanju vloge. Jasno je, da potem poleg dokumenta, torej letnega nakupa knjižničnega gradiva, morate pa sproti nekako objavljati, na kakšen način je seveda to, bom rekel, kakšno metodo vzamete vaša domena, tudi sezname kupljenega gradiva. Mora biti nek dostop do teh seznamov kupljenega gradiva preko spletne povezave. Najboljše seveda, najbolje v rubriki informacije javnega značaja, lahko pa seveda tudi še kje druge, ampak ključno je, da je tam, no, ker to je tudi najlažje, bom rekel, najdljivo, tudi za uporabnike. Kot rečeno, struktura ostaja enaka. Drugi list, oziroma ta prvi list, ki je pač zdaj s tabelo, je v bistvu povzetek zbirke. Se pravi, kakšno je stanje zbirke v letu 21, seveda 22 ne more biti zaradi tega, ker pač je leto še v izvajanju, zato pač gremo na te podatke. Tu naj vas samo spomnim, da pri e-knjigah izpolnite tudi število izposoj, zato ker za leto 21 že imate. Ne? Se je dogajalo lani, da število izposoj ni bilo izpolneno, verjetno pač zaradi
mišljenja, ne, da gre za tekoče leto. Skratka, tu ta list izpolnite v celoti, torej vse rubrike. Sledi pa potem, torej, list, ki natančno opredeli torej specifikacijo načrta, torej gradiva iz sredstev Ministrstva za kulturo. Tu seveda izpolnite samo levi stolpec, ker desni je doseženo in boste ga izpolnili torej potem v letu 24, ne, na začetku, ko boste poročali o doseženem nakupu. Skratka, tu vidite, poudarek je na število prebivalcev, se pravi, vemo zdaj, katero tabelo uporabiti. Potem pri številu novih organizacijskih enot, vkolikor jih boste beležili, jih poimenujte. In v tem Wordovem obrazcu tudi opišite tudi kakšno povezavo na spletno stran, dodajte, da si lahko strokovna komisija ogleda, kako to zgleda. Vsekakor pa morajo biti vse organizacijske enote, ki jih prijavljate, odprte, dostopne uporabnikom skladno z uredbo o osnovnih storitvah knjižnic. Ne glede na to, da smo že opozarjali, da načrtujte tiste organizacijske enote, ki jih je strokovna komisija že prepoznala kot relevantne, ustrezne, še vedno nekatere knjižnice prijavljajo, vključujejo vse možne oblike organizacijske, se pravi tudi razna izposojevališča in tako dalje, kar ni skladno z izhodišči neposrednega poziva. Zato vas še enkrat prosim, da ukolikor ni prišlo do vsebinskega premika, se pravi, da je neko izposojevališče preraslo v krajevno knjižnico, ki je odprta toliko in toliko ur na teden skladno z uredbo, ohranite tisto število organizacijskih enot, ki jih je strokovna komisija prepoznala kot relevantne. V nadaljevanju načrtujete seveda izvode in naslove, glede na kategorijo posamezne vrste knjižničnega gradiva. Poprečno ceno knjige izračunajte sami na podlagi pač podatkov, ki jih imate seveda vsi, torej v svojem lokalnem okolju. Verjetno je cena pač se lahko razlikuje, no, v slovenskem prostoru od ene knjižnice do druge knjižnice, zato naj pač knjižnica smiselno upošteva dejavnike, ki so ji do sedaj nekako omogočili izračun povprečne cene tudi v tem primeru. Tako da tu prepuščamo knjižnici sami, ni določeno. Prav tako bomo tokrat rekli, da je povprečna cena za e-knjigo oziroma zvočno knjigo ravno tako v pristojnosti knjižnice, da pač na podlagi njej znanim parametrom izračuna svojo povprečno ceno te vrste gradiva. To smo to, potem sledi še občinska sredstva, ne, načrtovani obseg. Tu sedaj v bistvu izpolnimo samo ta načrtovani obseg, ne pa tudi doseženega potem naslednje tabele, samo prvo tabelo izpolnite. In zopet vas prosim za sistem, da najprej uporabite sedežno občino, potem pa po abecedi vse druge občine. Zaradi lažjega strukturiranja skupne tabele za nadaljno obravnavo potem vseh 58 vlog, seveda. Ne?
Finančni del je, se mi zdi, tudi dovolj razumljiv in dovolj enostaven. Zopet pač naredite torej, finančni razrez glede porabljenih sredstev oziroma načrtovanih sredstev za porabo. Že prej omenjenih skupin ves čas se ponavljajo knjižničnega gradiva in pa prihodke torej, po virih. A ne? Sredstva torej, države se pravi, ločimo na fizična in pa pač na e-knjige in na zvočne knjige ter neknjižno gradivo na fizičnih nosilcih. Razmerje, še enkrat ponavljam, razmerje med temi je seveda prepuščeno nabavni politiki knjižnice same, glede na ugotovljene potrebe vašega okolja. Ampak seveda mora biti to razmerje tako, bom rekel, pri načrtovanju števila naslovov, kot števila izvodov, kot potem seveda tudi porabi ali pa načrtovanju finančnih sredstev, neka logična, smiselna povezava, ki se ujema z vašimi izhodišči nabavne politike. To moramo prepoznati. A ne? Razumemo recimo, če na nekem območju je demografska slika taka, da je večji del starejšega prebivalstva in da manj rabite otroškega gradiva. Jasno, boste temu primerno naročili, ampak naročili boste, ampak to mora biti razvidno seveda iz prvič iz zaloge knjižničnega, torej vaše knjižnične zbirke, drugič pa seveda tudi iz izhodišč vaše nabavne politike. Zdaj, kar se tiče elektronskega in zvočnega gradiva, ne glede na vse, ne moremo reči verjetno, da nikjer ni potrebe po tem gradivu. Da se je knjižnica odloča, da ne bo ničesar tega kupila, zato ker tega ni nihče vprašal. Knjižnica ima nalogo, tudi promocijsko vlogo. Torej, širjenja bralnih virov na najrazličnejših nosilcih. In sodobna knjižnica mora imeti, to je v javnem interesu, tudi torej v svoji ponudbi elektronske in zvočne knjige, ki so pač kar je skladno s sodobnim tehnološkim razvojem. Koliko se bojo te stvari uporabljale potem, je pa marsikaj odvisno tudi od knjižnice same. Zato tudi v Wordovem obrazcu, v zadnji točki, a ne, želimo par informacij o tem, kaj bo storila knjižnica za promocijo kupljenega knjižnega in knjižničnega gradiva, seveda. Ne. Kajti ni dovolj, da kupimo gradivo, ga postavimo na polico. Pomembno je tudi, da pač z njim nekaj ukrenemo, ravnamo, ga ponudimo uporabnikom in naredimo vse, da bi prišlo do pač bralcev. Merilo kakovosti, še enkrat ponavljam, mora biti izrazito. Torej, pri pregledu recimo seznamov gradiva, pač iz tistega se nekako mora videti razvidno, da je pač gre za neko res kakovostno gradivo. Prebivalce smo povedali, izjave smo povedali. Jasno je, da vse tisto, kar kupite s sredstvi Ministrstva za kulturo, mora biti tudi v KOBIS-u ustrezno označeno, zato da lahko potem pač tudi zajamete podatke za poročanje. Ne? To mora pač, to je tudi del te skupne izjave, ki jo knjižnica podpiše. Ob tem, ko sem govoril, sem odgovoril že na eno vprašanje, ki sem ga dobil na elektronsko pošto. Upam, da je ta kolegica tudi z nami, da nas sedaj posluša. Glede, bom rekel, dinamike razdelitve sredstev na fizično in neknjižno gradivo, oziroma elektronsko gradivo. A ne? Še enkrat, te delitve te ni več, prepuščeno je kompletna načrtovanje kompletnega vseh vrst knjižničnega gradiva knjižnici.
Zdaj pa, ne vem, Aleš, bi še ti kaj povedal, sicer pa sem odprt za vprašanje. Super. Ja, sem, mislim, da je Marjan že vse zajel. Zelo veliko nam je v pomoč že to, da je to že tretja izvedba, ne, te predstavitve neposrednega poziva, sicer so kakšne manjša odstopanja, razlike, kar se tiče strukture nabave v preteklih letih, ampak sam koncept je pa precej podoben. Zdaj, če je kakršnokoli vprašanje, vas prosim, da dvignete roko, lahko sami zastavite, lahko napišete v chat, pa če hitreje je, če poprašate. Tako, seveda. Lahko pa tudi samo vprašanje zastavite neposredno na ministrstvo, se pravi Marjanu Gutmanu. Takoj preklopam, sam da te najdem. Vse se lahko sam odmutaš. Okay. Samo morda še en tehnični napotek pri pošiljanju vlog. Vloge morate poslati v fizični obliki podpisane in požigosane strani odgovornih oseb. Meni pa elektronski, na elektronski naslov samo v Wordovi in Excelovi različici, ne v PDF obliki. Ne rabim v PDF obliki, jaz rabim v Excelovi in Wordovi različici iz preprostega razloga, da lahko delam zbirne tabele iz posameznih vlog. Za arhivski del, ne, se pravi dokumentarni del, je pa pač fizična vloga, ki je podpisana in ožigosana. Toliko, no, v izogib pač, da tako rečem, smetenju elektronskega predala. Ja. Če lahko eno vprašanje. Se slišimo? Se slišimo, ja. V prejšnjih odločbah je bilo za zmanjšanje razlike sredstev med knjižnicami na območjih z malo prebivalci in na bolj naseljenih območjih. Zdaj, zadnji dve leti se je to upoštevalo samo, ko je knjižnica imela manj kot 30 tisoč prebivalcev, da je lahko prijela pač po tej točki tistih 2500 evrov. Prejšnja leta, pred 2020, se je upoštevalo drugače, dejansko vsak predlagatelj dobil tale znesek. Zdaj mi imamo zelo majhne krajevne knjižnice, tudi iz posojevališča in dejansko zdaj niso več upravičeni do tega dodatka. A je možno, da razmišljate, da bi se to spremenilo morda na prejšnjo ureditev? Hvala. Jaz zdaj tega nisem slišal. To vprašala je, če bo ta znesek za razlike med... Ja, če prav razumem, v bistvu sprašujete v zvezi z metodologijo izračuna upravičenih sredstev za pač nakup knjižničnega gradiva. Ja, metodologija ostaja enaka. Se pravi, vse tiste kriterije, ki jih je do sedaj komisija obravnavala, bomo pač uveljavili naprej. Se pravi, na organizacijsko, knjižnica bo poleg sredstev, torej na prebivalca, ne, še vedno bo ta razdelitev na število organizacijskih enot, na novo organizacijsko enoto, razlika med razvitimi in nerazvitimi, to obdržimo. Ampak to je seveda sam izračun potem metodologije sredstev. Samo načrtovanje je pa pač naravnano, tako kot je bilo v lanskem letu, 1 evro na prebivalca. Ker vsebinski kriteriji se potem v bistvu lahko
še pač dodatno določijo glede na razpoložljiva sredstva. Zato ni dobro, da, oziroma ni smiselno, no, da je vse vnaprej nekako zabetonirano, ne, z nekimi dokumenti. Ohranjamo pa, ohranili bomo izračun tak, kot je bil. Gre samo za metodo načrtovanja. Metoda torej razdelitev sredstev ostane taka, kot je bila. Se pravi število organizacijskih enot, tam bo pač neka vsota določena, potem verjetno taka, kot je, se bo to ohranilo. Potem, kot ste prej rekli, ta demografski del, potem število organizacijskih enot novih, če bi eventuelno bilo. Skratka, to ne bo pa več seveda eksplicitno namenjeno za elektronske oziroma ja, e-knjige, ne, določen znesek, kot je bil do sedaj. Hvala lepa. Mogoče še kakšno vprašanje? Aha. V čet je prišlo še eno vprašanje. Omenjeno je bilo, da sredstva ministrstva ne pogojujejo več višine sredstev občine. Ali to pomeni, da lahko občine namenijo manj sredstev kot ministrstvo? Zaželeno je, da ne, seveda, ne. Zaželeno je, da ne, da vsaj toliko kot ministrstvo, ampak ne moremo pa z ničemer pogojevati. Nimamo, tudi do zdaj nismo, no. Tudi do zdaj pač nismo. Bom rekel, v praksi se je ne vem, kdaj in kako pač neko tolmačenje pojavilo, ki ga zdaj hočemo že leta in leta pravzaprav ovreč, ne, da pač mora, da je 50-50, ne, ne gre, ker proračuni že zdavni niso zdržali te možnosti, da bi temu bilo tako. Vi veste, da se je v zadnjih letih pač so se državna sredstva precej znižala, pa se zdaj rahlo dvignila, ne, ampak še vedno nismo na 3 milijonih, recimo, kot smo bili v zlatih časih za nakup knjižničnega gradiva. In dejansko pač mi vizavi občine nimamo nobenega vzvoda na kakšen način in koliko mora prispevati. Mora pa. Ne. Tako da... Mogoče še kakšno vprašanje. Kot omenjeno, ne, lahko kadarkoli do izteka neposrednega poziva vprašanje naslovite tudi na Marjana na ministrstvu. Se pravi, kot že rečeno, 10. november, ne, rok za oddajo. Jaz lahko, pravzaprav ne, bo pričakovano za prihodnje leto, da bodo določena odstopanja na občinskem financiranju. Ampak to vemo iz kakšnih razlogov. Ne. Jaz verjamem, da se boste v knjižnicah potrudili nekako svojimi načrti prepričati vaše financerje, da ohranijo vsaj nivo, ki je bil do sedaj. Ampak vkolikor bo pa seveda prišlo do odstopanj, bomo pa seveda te stvari nič druge kot mogli razumeti. Okay, hvala lepa. Potem pa, če na tem mestu ni več vprašanj, hvala lepa za vaš čas. Kot omenjeno, ta predstavitev se je snemala, dostopna bo vsem, ki si želijo naknadno pogledati, torej posredovali bomo posnetek, povezavo do posnetka vsem knjižnicam in pa srečno načrtovanje. Ja, jaz si želim lepih, dobrih načrtov, ne, vsebinsko polnih, ne glede na to, kaj nas morda čaka v prihodnem letu oziroma pač zopet neka kriza, kot vidite, se iz krize v krizo pač nekako gibamo, poskušamo pa preživeti tudi
v knjižnicah, ne, in v skupno dobro za naše uporabnike pričakujemo tudi na ministrstvu dobre vaše načrte. Srečno pri vašem ustvarjanju in pa seveda za kakršnakoli dodatna vprašanja sem vam kadarkoli tudi na voljo. Hvala za vašo prisotnost in lepo vas pozdravljam. Hvala vam in srečno. Hvala, nasvidenje.